Daniel, pozdravljen. No, ti sam si že tako bolj kosmate sorte, je pa zdaj mesec november, ko si mnogi športniki puščajo samo brke, da opozarjajo na moške bolezni. Verjetno si tudi opazil te moje lepe, fenomenalne. Imate v ekipi kakšnega brkota? Ne, mislim, da ne. Edino, mislim, da je imel Filip, je imel par tednov nazaj, se je pustil sem brk. No, nič hudega, važno, da ste kosmati in da dobro igrate. Preden seveda greva na tekmo s Koprom, mogoče tvoj pogled na to, da opazi se, da dobro igrate, da konec koncev, če pogledamo zadnjo tekmo proti Mariboru, vsaj točka bi bila zagotovo poštena, če ne celo zmaga. Na terenu ste izgledali dobro, potem pa dva taka gola na koncu prvega polčasa in drugega. Kako vi, igralci, vidite to? Ja, mislim, da smo se proti Mariboru sigurno zaslužili vsaj točko, ampak zdaj smo v nekem takem obdobju, ko nas res vsaka napaka kaznuje. Tudi na vsaki tekmi dobimo neke euro gole, ampak moramo iti čez to in moramo začeti zmagati. Dejansko je seveda za igralce menda zelo težko, ko padete v tak niz. Prisotna je neka miselnost, nek strah. Kako je zate osebno, kako ti to vidiš? Ja, sigurno je tlele nekaj strahu. Ko niš že tok tekem zmagal, ampak mislim, da ne bi smelo biti preveč tega strahu. Moraš iti v tekmo z miselnost, da daš zmagu in šel po tri točke, ampak ja, moramo priti ven iz tega niza porazov in začeti zmagovati. Kakšno pa je sicer vzdušje v ekipi? Bi lahko rekel, da je še vedno dobro? Ja, sigurno je malo slabše, ampak mislim, da smo še zmeri dosti povezani, da tudi dobro treniramo, mislim, tako da to je to, no. Pred vami je tekma s Koprom, ki je pa ravno obratno v nekem zmagovitem nizu. Kaj pričakovati od te tekme oziroma kako se jo lotiti? Ja, mislim, da bo spet ena težka tekma. Tlele v tej ligi se mi zdi, da sploh ni lahke tekme, ampak ko sem že rekel, mislim, moramo iti v to tekmo z miselnostjo, da jo bomo zmagali. Mislim, da smo Koper analizirali v redu in kot so njihove pomanjkljivosti in mislim, da bo to moramo sem še pokazati na igrišču. Srečno, Daniel, in upam na uspeh v soboto. Hvala. Ja, takole, kosmati Daniel in brkati Pečo za nogometni klub Domžale TV.